Povezanost z Natalijino pa z mojo knjigo je v tem, da človek vedno rabi nek univerzalni okvir. Če bi Natalija napisala samo svojo zgodbo, brez da bi se odprla na Steinerjevo biografijo oziroma na znanje Majev ali pa teh Oriš, potem bi bila samo njena zgodba in kot bralec se ne bi mogel tako poistovetiti. Zdaj, ko pa se bere ta zgodba in je Natalija to dala v ene obče, univerzalne okvirje, tako je človek lahko postavi povezavo s svojo zgodbo, svojo življenje, svoje izkušnje, lahko poveže z neko občo strukturo. In to je v bistvu tudi pri Slovencih, da imamo recimo je nekaj univerzalnega, nekaj najširšega, njegov obrat je pa telo. Nekaj, kar nas ločuje. To je pa spet nekaj individualnega. To je večen ples med tem univerzalnim in individualnim. In bistvo človeka je, da želi najti ta stik z univerzalnim. Tako, čim bolj je človek univerzalen, tem bolj je tudi individualen. Tako je primer, recimo zdaj pri telefonu. Če imamo vse številke, imamo ves nabor z temi 10 števili, lahko izrazim katerokoli individualno število. Če pa nam nekaj števil manjka, potem pa recimo, da imamo samo 1, 1, 2, lahko kličemo samo na pomoč, če imamo samo 2 števili. Če imamo pa vseh 10 števil in tu je ta ki smo ga Slovenci oziroma Sloveni imeli za sveto pijačo, je bila zato, ker je v sebi vsebovala matrico tega vesolja. In Slovenci so tako razumeli vesolje, da človek mora imeti izkušnjo nekega univerzalnega ključa, ki ti odpre vrata. Ni treba imeti vseh izkušenj, ampak potrebno je imeti izkušnjo tisto, ki v sebi vsebuje neko matrico. In tako je bil tisti, ki je izhajal iz vesolja, kot je rekla Natalija, in ta pa iz kolesa. Tudi kolo ima K pomeni lahko kot, a je pa ključ k nečemu, je vesolje in zaden O pa pomeni, da se lahko nekaj vrti. Tudi voda, rečemo Slovenci, v da. Vemo, da ne teče voda, ampak se kroži. Tista, ki daje v kroženje, je dobesedno prevedena v širšo misel. In tako so imeli naši predniki kot kolo, ki se vrti. In zdaj mi imamo pa tudi osebo, katere bistvo je os. Slovenci rečejo os, ba. Ba v slovenščini je pa tisti zlog, ki se veze na frekvenco. Tako imamo praznoba, je stara beseda za praznino, potem je svetloba, je glasba, oseba, zgodba, sodba. Vse, kar je povezano s frekvenco, je na ba. In imamo pa še lepo besedo, kako naj človek to postane, in to je pa osvoboditi in nam pove, da naša os mora v obod iti. Obod ima pa krog. Torej, moramo mi naš abstraktni prostor tako razširiti, da postanemo celo vesolje. In temu je služila pijača narejena je bila pa tako, da je, če si predstavljate kolo, ki ima os in iz te osi gre 8 krakov, ki povezujejo os z obodom. In vsak ta ključek, ta kol, ki je tudi ključ k olu, kol, ki povezuje os in obod, je predstavljal eno prvino, ki so jih poznali 8 oziroma 10. 8 teh notranjih je bilo kot neki otroci, ki so bili življenje, zemlja, voda, zrak, kamen, kovina, ogenj in les. In naši predniki so te prvine prevedli v zelišča. Recimo, prvina življenja je bil regrat in tako naprej, ne bom zdaj se spuščal v podrobnosti. Glede na to, ko so oni ta zelišča združili, so v tem trenutku ujeli vesolje, v roki so imeli vesolje. In ko si ti použil ta si tudi postal. To je mogoče drug pristop. Natalija je šla skozi individualno v univerzalno, oni so pa šli najprej v univerzalno, so postali to kolo, s tem so vstopili v drugo polje možnosti, ki se je potem začelo skozi njih udejanjati. In to je bilo nenehno osvobajanje. Os gre v obod in to nekako niha. To je to glavno in slovenščina reče, da je človek samo pol
ne rečejo, da je en z več, en pa z manj, ne? Da bi to bilo nekako vrednotno opredeljeno, kdo je več, pa kdo je manj, ampak vsak je točno pol. In tudi, če pogledamo, črka P pomeni padec, ne? Recimo patje, pa spati pomeni, da smo pod neko ravnijo zavedanja, kopati pomeni, da smo pod ravnijo površja, gre nekam globoko. Ampak, če še malo matematično, to še par besed, števila, ki so manjša od 1, če jih cepimo, se njihova vrednost veča. To, če prevedemo v to vedenje starih ljudstev, je to, da so vedeli, da se mora nekaj razcepiti, da se to lahko udejani. Tako tudi, ko pride do oploditve, najprej pride do združitve, potem se pa začnejo cepiti, da potem začne nastajati novo bitje, ki izpolnjuje tisto obliko, ki je bila že vključena v njegov genetski material. In zato je vesolje moralo razpasti na polovice, da se je začelo udejanjati. In ta vez med tema dvema polovicama je pa ljubezen. In tako ta ljubezen išče svoje polovice, da se spaja in potem nastane polnost. To je, zdaj napačno uporabljamo to besedo kot stanje brez napak. Ampak je samo to, da se vsaka polovica svojo polovico nosi, pri tem moški nosi možnosti, ne? Ženska pa to udejanja. In ko je lepo rekla Natalija, da ima moški svoja moda vsem na razpolago, ne, vsem na vidnem mestu, se pravi, oblačila se zanemarila, ne. Imamo tudi besedo mečkati se, ne. Zelo K pa se navezuje na ženska. Zelo K pomeni maternico, ženske spolne organe, udejanjanje, rojevanje, ne. In tako da, ko pride meč v ta prostor svet prostor K, maternice, tudi besedo imamo pritiskati, priti iskati, ne? Ti prideš iz maternice, zatem, da se pritiska. To je tudi taka beseda, ki to potrjuje. In ko pride moški in ženska skupaj, je nekaj možno, reče mož žen. Važna je oploditev teh polovic. In beseda pa zaživi, če jo izgovorimo, ne? Zato, ker jezik upočasni misel na hitrost zvoka in potem mi ta zvok lahko udejanjimo. To, kar pa ne izrečemo, pa ostane v polju možnosti, ne? Se ne upočasnjuje. Tako da tisti, zdaj, dostikrat se reče, to je neubesedljivo, pustimo to, ne? Ampak s tem se od tega oddaljujemo. Če pa rečemo mi ol, pa ne vemo točno, kaj ol pomeni, ampak nismo ga pa omejili, ne? Zato so ti zlogi tako močni. In še eno besedo bi samo povedal, potem pa bom se umaknil z tega prestola. Moliti imamo besedo. In danes je molitev opredeljena kot prošnja za neke tvoje individualne potrebe. Bistvo molitve, kot izhaja iz pomena besede, pa je, da si odpreš univerzalni modrosti, ki gre skozi tebe. Ne, da ti prosiš, kaj bi bilo za tebe v tem trenutku najboljše, ampak se prepustiš tej inteligenci, da ona da tebi, kar je najboljše za te v tem trenutku. In po drugi strani, črka M v slovenščini pomeni možnosti, misel, modrost in tudi motnjo. Vedno ima v slovenščini vsaka beseda oziroma tudi zvok ima več pomenov, največkrat obratnega. In tu črka M lahko pomeni misel, ol je kot beseda, frekvenca, in iti, to dati v pogon, ne? Tako da to je lahko tudi z tistimi najstarejšimi opisi meditacij, kjer piše, da je človek izgovarjal tisti zlog, ki pomeni njegovo frekvenco. In ko je človek, naš prednik, zaužil ol, je ol postal in tako je z njim zaživela tudi ta frekvenca. In ko je on ponavljal v sebi v miru ta zlog ol, je on to frekvenco po sebi naredil pretočno in tudi je umiril misel in naredil prostor, da je ta modrost vesolja lahko šla skozi njegovo os in je začela nihati med osom, med osjo in obvodom in tako je nekako človek bil svoboden.
Tako. Bilo veselje tudi sodelovati v knjigi kot tisti, ki je napisal predgovor. Sem bil vesel vabila in je tudi prva knjiga, ki se je uprla na neke zloge, ki v slovenščini pomenijo več, kot si mislimo. Privoščim vam, da doživite slovenščino z drugega zornega kota skozi knjigo Spregledana slovenščina. Res mogoče boste doživeli to izvorno znanje, ki nam je nekako zabrisano, predvsem zato, ker jaz delam v gledališču in predvsem s Toporišičem se je v bistvu slovenščina nekako zožala, skrčila in ta zvok, kot da bi se spisno, zato tudi slovenski filmi niso nekako ne prodrejo, zato ker ta spontanost oziroma to vesolje ne more priti van, zato ker je že zožena perspektiva. Jaz bi zdaj mogoče se bližamo proti koncu, in bi mogoče še samo eno vprašanje, bi skočila na eno vprašanje, katerega si že malo ti se dotaknila. Mislim, mene je to posebej dotaknilo v tej knjigi, ne uporaba je zloraba, to, kar vidimo, da ne more priti ven, ampak predvsem v tem, da je spolnost bila večkrat zlorabljena v ta smisel, da je to nekaj grdega, da je